Operaterji številke za klice v sili 112 so danes ob 8. uri začeli stavkati. V Mariborskem regijskem centru, kjer so lani našteli več kot 100 tisoč klicev, zagotavljajo, da delovanje številke ne bo ogroženo, bodo pa okrnjene nekatere administrativne in tehnične dejavnosti. Operaterji od vlade zahtevajo sistemizacijo novega delovnega mesta dispečer, ureditev plačnih razredov ter kolektivne pogodbe za zaščito in reševanje. Strah ljudi, da bi številka 112 od danes ostala nema, je povsem odveč, tako vodja Mariborskega regijskega centra za obveščanje. Mogoče pa bodo kakšne težave, glede na stavko, pri kakšnih administrativnih zadevah, pošiljanje biltenov bolj skopi. V Mariboru ima trenutno 9 operaterjev, od tega 3 že izpolnjujejo pogoje za upokojitev, 3 delajo za manj kot minimalno plačo. Nadomestila za upokojenega sodelavca od lani še niso našli. Ker delovno mesto ni enostavno, je stresno, vsakodnevno so klice. Morate vedeti, da lahko tudi prije do 500 klicov na uro. Zdaj si o pomankanju kadra pomagajo s pogodbenimi sodelavci. Ampak drugačnih ne moremo. Ne? Vodi jaz kot vodja delam po 8-urne službe. Včasih tudi grem za pult, definitivno, da pomagam sodelavcem, da se spočijajo. Ne? Medtem pa od vladne pogajalske skupine še niso dočakali konkretnih rešitev. So težave, na katere opozarjamo že dlje časa, odziva ni, pravi predsednik sindikata. Od kibernetskega napada naprej se pravi, ne deluje možnost poslušanja pogovora klicatelja. Kar je za mene sila pomembno, namreč vemo, da so operaterji za svojim delom kazensko odgovorni. Če pogovori ne bodo prinesli napredka, ne izključujejo zaostrovanja stavke. Poudarjam pa na tem mestu, ne, to, da operaterji morajo opravljati svoje poslanstvo, oni ne morajo ustvarjati čakalnih vrst ali pa prenaročati stranke. Včeraj so vzpostavili tudi spletno stran, na kateri lahko uporabniki izrazijo podporo operaterjem. Objavili bodo tudi njihove zgodbe, saj si želijo, da javnost prepozna resnost dela, ki ga opravljajo v dobro družbe.